Ej, Urša, brid pogledat, Franček se je odselil, z Sicilije šel v Afriko. Naravovarstvenici in raziskovalki ptic Katarina in Urša na zaslonu opazujeta rdeče pike, ki prikazujejo pot Frančka. Zemljevid je nastal s pomočjo GPS oddajnika, ki je pripet na njegov trup. V času gnezdenja smo spremljali, kako daleč od gnezda je hodil iskat hrano, če se je vračal na ista mesta ali mogoče šel na različne lokacije. GPS oddajnik na hrbtu črne štorklje beleži in znanstvenikom pošilja SMS sporočila s podatki kar na njihov mobitel. Tako Katarina ve, da je iz Slovenije najprej potoval proti Madžarski, kjer si je nabral dovolj energije, da je konec septembra poletel preko Srbije, hrvaških otokov, Mljet in Korčule, italijanskega Škornja, Sicilije, vse do Tunizije in tako opravi 1900 km poti. Pot do tja je bila vse prej kot varna. Glavna nevarnost, ki na ptice v Sredozemlju preži, so lovci, ki vsako leto že samo na Balkanu pobijo okrog 2 milijona ptic. Od tega so številne, kar 3/4 tudi ogrožene, redke. Lovijo jih tudi na limanice, se pravi, tja gor se prilepijo ptiči s svojimi perutmi, se ne morejo dol rešiti. Franček bo na svoj cilj v Zahodnji Afriki po 5400 km letenja prispel novembra. Medtem pa bodo znanstveniki še naprej zbirali podatke o njegovi poti in tako lažje določili območja, ki jih je treba zavarovati.